V Dolnjem Brezovem so dobili čistilno napravo. Potrdili poročilo o realizaciji proračuna. Ženske se učijo, kako delati z motorno žago v gozdu. Dober večer. S sodelovanjem občine, podjetja Implet in državnega podjetja za infrastrukturo ob Savskih elektrarnah Infra je Dolnje Brezovo dobilo čistilno napravo. Projekt je vreden 600 tisoč evrov. V prvi vrsti gre za industrijsko čistilno napravo z zmogljivostjo 1500 enot in možnostjo priključitve gospodinstev naselja Dolnje Brezovo. Tovarna Implet, ki proizvaja blago za vodilne svetovne blagovne znamke ženskega perila, jo potrebuje za svoj obstoj in razvoj. Namreč nobeno podjetje, ki ima v svoji pač strukturi barvarno in seveda ekološko, ta ekološki vidik, s katerim pač mi vplivamo na okolje, so naše odpadne vode iz barvarne. Implet je lastno že imel, a jo je izgubil ob gradnji elektrarne Blanca. Nova, sodobnejša bo čistila tudi odpadne vode naselja z do 150 prebivalci. Kompleten projekt, celoten projekt obsega še primarni kanal proti vasi do podjetja Implet, potem kanal v Pločniku, ki je bil v preteklih letih že zgrajen, kanal do nove stanovanske cone, potrebno pa je še zgraditi sekundarni kanal znotraj vasi, kajti ta trenutek se še ne morejo vsa gospodinstva v vasi priključiti na čistilno napravo, zgolj del. Čistilna naprava v poskusnem obratovanju kaže dobre rezultate. Osnovni parametri so seveda 90% in večji učinke čiščenja, pri barvi pa tudi dosegamo zahtevane parametre mejnih vrednosti. Implet letno naredi in obarva 1,5 milijona tekočih metrov pletiv. 90% proizvodnje proda na zahteven evropski trg, kjer je pomemben ekološki certifikat proizvajalca. Zadnji dve leti sta za podjetje rekordni. 91 zaposlenih je ustvarilo 6,5 milijona evrov prihodka. Metliški občinski svetniki so se sinoči sestali na drugi redni seji v tem mandatu in soglasno izvolili vse člane občinskih odborov in komisij in brez razprave potrdili poročilo o realizaciji proračuna občine za prvo polletje letošnjega leta. Ta sicer precej odstopa od plana, saj so bili prihodki realizirani le 31, odhodki pa 24%. Največji del proračuna je vsekakor naš belokranjski vodovod in tukaj smo prva plačila začeli že šele po 6. mesecu. Imamo jih pa zdaj že. Vam odkrito povem, da nam ta trenutek država dolguje 500 000 evrov iz naslova belokranjskega vodovoda in kolikor ne bodo v kratkem poravnali teh svojih obveznosti, bo občina zelo težko sledila temu in peljala projekt naprej. Svetniki so odločali tudi o občinskih priznanjih. Soglasno so sklenili, da bodo letos plaketo občine podelili Gorazdu Prhnetu, Juliju Rakarju in Jožetu Klepcu. 4 glasovi za in 11 proti pa so odločili, da Jožetu Mozetiču ne bodo podelili naziva častni občan. Sprejeli so tudi informacijo o varnostni problematiki v občini, iz katere je razvidno, da so varnostne razmere na vseh področjih policijskega dela ugodne. Komandir Dušan Brodarič pa je izpostavil, da so v zadnjem obdobju seznali več vlomov in tatvin denarja ter zlata. Zato opozarja občane naj bodo bolj previdni. Sicer pa so bili svetniki na sinočni seji zelo aktivni pri zadnji točki dnevnega reda. Župana so zasuli svetniškimi pobudami in vprašanji. Ja, in to je prav. Dejansko je bilo tudi pričakovano. Ogromno je novih članov občinskega sveta, ki se še seznanjajo z vsemi postopki oziroma na kakšen način peljemo pri nas javne naročila in vse ostalo. In prav je, da so aktivni. Na Novomeški fakulteti za organizacijske študije s študijskim programom Management kakovosti na 3 stopnjah so že 4. leto vpeti v mednarodno sodelovanje. V naslednjem semestru pa bo prvi študent z njihove fakultete odšel na 3-mesečno izmenjavo v Španijo. Na fakulteti se zavedajo pomembnosti mednarodne izmenjave, ki predstavlja sodelovanje pri različnih projektih, raziskavah ali izidu skupnih publikacij.
Izmenjava je potekala in še vedno poteka tudi v tekočem študijskem letu. V študijskem letu 2013-2014 in tudi sedaj še vedno poteka, smo zabeležili 6 izmenjav pedagoškega in administrativnega osebja v naših partnerskih državah, torej Poljska in Hrvaška. Eden od gostujočih profesorjev Daniel Klimovski iz Slovaške približno 2 leti sodeluje z Novomeško fakulteto. We are cooperating quite intensively in terms of or in the field of education activities, but definitely we are cooperating also in research and in project area. Na fakulteto se je sicer letos na novo vpisalo 40 študentov, skupno število vpisanih pa je 182, ponosni pa so tudi na pridobitev 2 certifikatov. To gre prvi certifikat, s katerim smo poskušali, da tisto, kar delamo, delamo čedalje boljše dokazovati, to je bil za kakovost. Ta drugi standard, ki govori o upravljanju varovanja informacij, smo pa dosegli, da smo se bolj poglobili v način, kako obvladujemo tveganja, izmanjšujemo. Med 15. in 19. decembrom pa bodo na fakulteti pripravili dogodke v okviru tedna FOŠ, kjer bodo med drugim prejeli omenjena certifikata. V Mokronogu so organizirali prvi tečaj za ženske za delo z motorno žago v gozdu. Ženske namreč pogosto pomagajo moškim v gozdu zaradi snegoloma in žledoloma v zadnjih letih, ki sta pustila velike posledice v slovenskih gozdovih in zaradi pomankanja drugih delovnih mest, pa se ženske vse pogosteje prijavljajo za delo v gozdu. Tako so se ženske danes učile podirati drevesa. Zanimanja za tečaj je bilo veliko, zato so se organizatorji odločili, da ga najprej pripravijo za tiste, ki že imajo nekaj izkušenj z žago. Dvodnevnega tečaja se je tako udeležilo 16 žensk iz okoliških krajev. Ja, veliko znanje je bilo že prej, zdaj smo ga samo še malo dopolnili. Poleg dela z motorno žago so se poučile tudi o primerni opremi. Tako so za varno delo v gozdu nujni. Hlače, zaščitne hlače, čelada mora biti. Rakovece, čevle. Ženske so bolj poslušne od moških. Več jih zanima, tudi zaščitni opremi dajo več pozornosti, pravi revirni gozdar, za katerim je že veliko tečajev, a tokrat prvič v zgolj ženski družbi. Na teren smo opazili, da številne ženske rade popremijo za žago, imajo veselje, manjka pa jim tisto osnovno znanje, kako se dela lotiti varno. Cilj tečaja je sicer ženske naučiti toliko, da bi bilo nesreč v gozdu čim manj. Moje osebno mnenje pa je, da bodo te ženske z znanjem, ki so ga včeraj pridobile na teoretičnem delu, danes pa v praksi, prenesle tudi na ostale družinske člane, se pravi bodi si na može ali pa na sinove, ki delajo v gozdu. Tečaj so sicer pripravili Zavod za gozdove Slovenije, Društvo lastnikov gozdov Mirenske doline in Srednja gozdarska in lesarska šola Postojna. Danes obeležujemo svetovni dan diabetesa. Po zadnjih podatkih je v Sloveniji prek 130 tisoč ljudi, ki imajo sladkorno bolezen, veliko pa je tudi takih, ki še ne vedo, da jo imajo. V zadnjih desetletjih opažajo trend naraščanja sladkornih bolnikov. Razlog je v našem slogu življenja, ki na eni strani spodbuja sedeče slog življenja, manj se gibljamo, kot smo se včasih. Na drugi strani pa je hrana, ki jo uživamo, kalorično mnogo bolj koncentrirana. Skupaj to privede do debelosti. Diabetes pa ne prizadene le posameznika, ki jo dobi, ampak se breme bolezni prenese tudi na njegove svojce in družbo v celoti. Zato so preventivni ukrepi še toliko bolj pomembni. Najprej čim več gibanja, to se pravi, ta fizična aktivnost je izredno pomembna in pa seveda skrb, da ne poraste telesna teža, da se naredimo. In s tem je potrebno pričeti že zelo zgodaj. To ni edini dan, ko smo bolniki bolni, pa zdravniki zdravijo. To je kronična zadeva, dolgoročna. Letos je poudarek na preventivi, pa tako kot je doktor prepovedal, ravno prave preventive razen takih ukrepov nikjer preprečiti se ne da. Lahko pa se jo krepko blaži, da so posledice manj usodne. Hkrati opažajo, da se tudi otroci vedno bolj redijo in sladkorna bolezen tipa 2 se pojavlja že pri njih.
Zelo pomembno bi bilo, da se s enim presejalnim načinom ali kakorkoli že pride do tistih, ki so že bolniki, pa tega niti ne vedo. Bolezen se namreč ničemer jasno ne pokaže, dokler se težave že ne pojavijo, dodaja Jukić. Bralna pismenost je ena najpomembnejših veščin, ki jih učenci pridobijo v prvih letih šolanja. Branje ni le sredstvo za pridobivanje podatkov, ampak ga je treba načrtno razvijati. V Novomeški osnovni šoli Bršljin bodo tako vse šolsko leto razvijali bralno kulturo z načrtovanimi dejavnostmi, v katere bodo vključili učence, strokovne delavce in starše. K dvigu bralne kulture na višjo raven bo prispevala tudi današnja donacija 6 počivalnikov v sklopu prednostne naloge Šola bere. V avli šole so tako odprli bralni kotiček, ki so ga uredili s pomočjo podjetja M-Tom iz Mokronoga. Oblika nam je izredno všeč, verjamemo, da ga jih bomo vsi s pridom uporabljali in da se bomo namen je, da se čim več zadržujemo v tem kotičku in beremo. V avli otroci med odmori igrajo družabne igre, poklepetajo sošolci in se družijo, v modrem kotičku pa bodo zgolj brali. Zdi se mi zelo zanimiv, ker je pač nekaj novega, ne? In mislim, da bom kar nekajkrat tam sedela in brala, drugač pa tudi doma, največ doma berem. Kot pravi Iza, sploh dekleta veliko berajo, fantom pa so zanimivejše računalniške igrice. Mi se trudimo, da prikažemo vse čare knjige in upamo, da se bo zadeva izboljšala, da bomo zopet prišli nazaj tudi na knjigo, ki diši, ki jo sam bereš, ki potuješ z njo okrog po potovanjih, ki jih knjiga daje. Zavedati se moramo, da računalniki kljub nenehnemu izpopolnjevanju še vedno ne znajo brati, ker ne zmorejo približno 500 000 postopkov, kolikor jih opravijo človeški možgani samo zato, da pretvorijo grafični zapis v besede in povedi. Kegljaški klub Trebnje je dejaven že več kot 40 let, njegovo delovanje v zadnjih letih pa otežuje dejstvo, da nimajo svojih prostorov za treninge. Zato se vsako sredo vozijo na novomeški Portoval. Včasih so v Trebnjem že imeli dvostezno kegljišče, ki pa je bilo v zasebni lasti. Zamiranjem zanimanja za ta šport pa so sčasoma ukinili tudi kegljišče. Vsekakor bi pa radi, da bi kegljišče pač imeli enega dneva v Trebnjem, ker potem bi tudi ogromno mladine iz osnovnih šol lahko potegnili na kegljišče, ne, in jim sploh pokazali, kaj je ta šport. V Trebnjem kar nekaj prostorov sameva, v klubu pa so prepričani, da bi za preureditev ustrezne stavbe v kegljišče potrebovali zgolj 75 000. A želja v občini je veliko, športov prav tako, denarja pa malo, pravi župan. Zaenkrat ni videti, da se bi v teh razmerah pravzaprav odprlo, da bi kegljišče lahko dobili Trebanci kegljišče, vendar jaz upam, nikoli ne smemo obupati. Moramo pa vedeti, da tukaj se bomo mogli prej ali slej povezati v regijo, športe tudi nekatere združiti, vsaka občina ne bo mogla pravzaprav vse športe razvijati. Kljub temu je klub uspešen. Kako pove dejstvo, da je Nika Radelj na državnem prvenstvu za kadetinje osvojila 2 zlati medalji? Moji cilji pa so, da bi prišla v reprezentanco letos. Prvič sem me kontaktirala lansko leto, ampak ker naš klub ni znan, preprosto nisem prišla v reprezentanco, tako da letos sem pa najstarejša kadetinja in po mojem bo šlo čez. Nika, ki jo je ob nedavnem uspehu sprejel trebanski župan, je sicer učenka 4. letnika zdravstvene šole v Novem mestu, v klubu pa je 5 let. Hvala za vašo družbo in lep večer.